Spodnjim primerom bomo prikazali, kako sistem seznaniti s pametnim telefonom Windows Phone. Če želite sistemom Airlink 2 seznaniti telefon z operacijskim sistemom Windows, v mobilnem telefonu vklopite povezavo Bluetooth, da bo vaša naprava vidna. Na to v glavnem meniju sistema Airlink 2 pritisnite meni telefon. Sistem ponudi vzpostavitev povezave Bluetooth med vašim telefonom in sistemom. Zahtevo potrdite tako, da pritisnete OK. Sistem Airlink 2 začne iskati aktivne telefone v bližini. Če želite zagnati povezovanje, s ponujenega seznama izberite želeni telefon. Preverite potrditveno kodo, ki jo navaja sistem vašega telefona in sprejmite zahtevo. Izberite dodelitev funkcij telefon in mediji, nato potrdite zahtevo, da se vzpostavljanje povezave nadaljuje. Izberite, ali želite odobriti skupno rabo stikov dnevnikov klicev in medijske vsebine s sistemom Airlink 2. Ko je telefon povezan s sistemom, imate dostop do funkcij domene telefon, na primer do stikov v telefonu.